Dolgo je že minilo, odkar sem bil aktiven član Delavsko-Pankrske univerze. Očitno je mogel toliko časa miniti, da se je DPU spremenila v IDŠ, da sem prišel nazaj. No, preden začnemo zares, dve opombi. Prvič to, da že skoraj, mislim, v bistvu več kot 5 let nisem predaval v slovenščini. To zadnjo 5 let, ko sem odradil v angleščini, in drugič, da sem bil to tematiko nekako potegnen postransko preko dela Tanje Lazetič oziroma nekih umetniških del v Moderni galeriji in politično po neki, rečemo temu, kritiki koncepta narodne sprave, kritiki nekega lokalnega fašističnega kolaboracionizma, ki se je skušal rehabilitirati skozi neke spomenike in skozi kulturo spomina pri nas. Tako da je bil politično-umetniški, ampak, kot rečem, postranski. Nisem noben strokovnjak v estetiki, zgodovini umetnosti, ampak bom skušal predstaviti neko politično-teoretsko, recimo, ozadje, ne samo o socialističnih, teh modernističnih spomenikih v Jugoslaviji, ampak bom štartal iz Sovjetske zveze, tako, nek prerez med to revolucionarno časovnostjo kulturne, politične avantgarde v Sovjetski zvezi, v prvem koraku, v drugem koraku bom šel pa pol v Jugoslavijo. Ok, zdaj začnemo zares, uvod. A vidite vsi, tukaj na tej strani malo slabo, dobro, ok. V samem začetku se takoj zastavlja vprašanje, zakaj bi se danes tudi v letniku socializma ukvarjali s spominom na revolucijo, v našem kontekstu spominom na socialistično revolucijo v Jugoslaviji in na NOB, državo Jugoslavijo, ki ne obstaja več. Kot pravi Walter Benjamin, artikulirati preteklost ne pomeni le spoznati, kako naj bi ta zares bila, temveč je potrebno zagospodovati nad spominom, ki se prikaže kot nekakšen flash v trenutki nevarnosti. Kot pravi, citiram Benjamin, za historične materialistke in materialiste je pomembno, kako se držimo te podobe preteklosti, ki se nenadno vrže na nas. Seveda Benjamin govori v času fašistične grožnje, v času, ko tudi mrtvi niso več varni pred fašizmom. A poleg te samozaščite, recimo zaščite preteklosti in zaščite te tradicije izkoriščenih, in tukaj je poudarek na tradiciji izkoriščenih, ne pa tako, ko so ga kasneje skušali prebrati, tradicije žrtve, se pravi izkoriščenih režalij, če hočemo, lahko benjaminovski pristop, ki ga tukaj tudi med drugim uporabljam, pokaže na neko pot, kako v tem primeru neka modernistična jugoslovanska praksa, ne le da vsebuje emancipacijske presežnosti, pozabljene preteklosti, temveč sedaj po razpadu Jugoslavije ta tradicija postane nekako razstreljena na kopico nekih raznoraznih delcev, fragmentov, ki jih moramo sedaj rekonstruirati. To je zdaj to in to, kar mislim, fragmenti, zdaj, če pogledate bivšo področje Jugoslavije, dokumentiranih je vsaj 200 teh direktnih spomenikov revolucij, spomenikov NOB, ampak tega je še veliko več. To so v bistvu samo tisti, rečemo, 60-70 leta, teh je v bistvu na tisoče. Jasno je tudi, da nam kritično branje ne omogoči, da ti duhovi preteklosti oživijo ali da se kar tako sama po sebi neka emancipacija reaktivira. To je politično delo, ampak lahko na podlagi te neke rekonstrukcije, tega, kar imenujem partizanski arhiv, protiarhiv, postane to neka vaja, intervencija v polje, ki ga v naši nedavni zgodovini, kot vsi dobro veste, obvladujejo na eni strani sistematična pozaba, recimo temu rehabilitacija fašizma, in na drugi strani neke variacije jugonostalgije in estetskih fascinacij, ki vodijo v neko, recimo temu, reakademizacijo modernizma, ki ga dela bolj sterilnega.
Tu se strinjam tudi s pozivom Susan Buck-Morss, današnje Benjaminovke, da prispevamo k nečemu, kar sama imenuje ne nov produkcijski način, čeprav jaz pravim, da je treba tudi pozivati k novem produkcijskem načinu, ampak ona pravi temu nov recepcijski način, ki je seveda komunističen, oziroma jaz dodajam socialističen. Nov recepcijski način izhaja iz zahteve po novem svetu, izhaja iz druge teze, da je umetnost vaja trening v opazovanju in tretjič, da ima zgodovina veliko plasti. Jaz dodajam, zgodovina ima veliko plasti in je tudi razredna zgodovina. V našem kontekstu to pomeni, da mora biti pot k tej univerzalni zgodovini tlakovana na temeljih, ki so denacionalizirane, se pravi ne tista ekonomska, ne denacionalizacija, in deprivatizirane. In spet smo pri partizanskem arhivu. V tem primeru govorimo o arhivu, ki pride po partizanskem boju, a hkrati v samem jedru drži to ime, gre za spomenike revolucije. Spomenike revolucije, tukaj lahko, to je pa želenje, to pride malo kasneje. Tako da v bistvu, evo, kot že sami besedi spomenik revolucija povesta, je na delu neka inherentna tenzija, neko morda celo nerazrešljivo protislovje. Saj imamo na eni strani spomenik, ki naj bi zamrznil to preteklost in jo tudi delal večno, na drugi strani pa na neko revolucijo, kot nek revolucionaren, nedovršen proces, ki vselej vsebuje neke destruktivne, celo ikonoklastične tendence, nekaj, kar se upira reprezentaciji, nekaj, kar se upira sami formalizaciji. Se pravi, spomin na eni strani, ki fiksira nek pomen preteklost in revolucijo, ki vsaj v neki kritični tradiciji ne ostane zamrznjena v nekem dogodku, ampak je to nek proces, ki se nadaljuje. Se pravi, revolucija kot nek revolucionaren proces. Ampak, seveda, na eni strani, zdaj bom prišel spet k Leninu, tisočletne sanje starih Egipčanov z faraoni, katerih tehnološko izpopolnitev dobimo v 20. stoletju z Leninom in Walt Disneyjem in na drugi strani ta revolucionarni proces, ki se ne sme končati. Tukaj je v bistvu, da povem še, upam, da se bodo druge videle. To je nek, Lenin je tukaj postavljen, prazna slika. Lenin je tukaj postavljen skupaj z faraoni. Okay. Upam, da bodo druge fotke. Drugi kliken. Aha. Ne, ok. Nič hudega. Vse važno je, da bodo druge fotografije, ki so bolj pomembne. Ok, Lenin je tukaj nekako vanishing mediator, karkoli. Ok, mesto intervencije mojega predavanja oziroma tega, kar bo zdaj sledilo, da nekako razprem neke karte, da ne bom polkrat igral do konca. Na malo bolj meta ravni polemiziram neko tendenco, ki jo je menda obdelal že Tibor Rutar v predavanju in je zelo prisotna v akademskih krogih, ta poziv k obujanju in oživitvi ideje komunizma, kar sam imenujem komunistična skušnjava. Tu mi ne gre toliko za kritiko nekega religioznega in v teh ponovnih interpretacijah od Kristusa, svetega Pavla do frančiškanov, čeprav mislim, da lahko tudi v židovstvu oziroma v islamu najdemo emancipatorne momente, kar me v bistvu bolj tukaj moti neka utajitev ali pa nek dokončen obračun, ki ga imajo ti avtorji v slogu. Sem sicer za komunizem, ali sem proti socializmu. Sem za komunizem, a sem proti marksizmu, oziroma nisem marksist. Vsem filozofom teh idej komunizma je skupno zavračanje socializma. Prvič, kar vidim tukaj problematično, je njihovo izvajanje socializma na neko homogeno gibanje teh realno socialističnih držav, kot da socializem kot tak ni neka specifična kombinacija komunističnih, kapitalističnih elementov, neko protislovnjo, prehodna formacija. Tako da to je ena točka. Drugič pa, da filozofi komunizma se radi spominjajo samo komunizma. To je tistega komunizma kot imanentnega, vselej že prisotnega komunističnega dogodka ali odločitve, karkoli že imenujemo, prihajajoče skupnosti za Gambenom
V isti sabi pa pozabijo, da v ta novi svet ne pridemo tako neposredno. Se pravi, da samo že spregledamo, pa smo v komunizmu ponegrijo ali skokom van in potem, ko se začne res dolgotrajni boj k komunizmu, v bistvu lahko iz njega že izstopimo. Tako ostanemo ujeti v to melanholično zaščito tistega čistega, medtem ko si z realnostjo prehoda, tranzicija, ne bi želeli umazati rok. Z drugimi besedami ne želim le pokazati na obstoj komunističnih revolucionarnih momentov sredi vojne vihre. Na neki strani, čeprav imam veliko simpatijo do tega, kar Miklavž Komel dela s partizansko umetnostjo, ampak me zanima pravzaprav, kje prihaja do nadaljevanja nekih revolucionarnih procesov in nadaljevanja celo za časa socialistične države oziroma samoupravljanja pri nas, ki je bila vsaj konceptualno zastavljena kot odmiranje države. Kot bomo videli, so bili spomeniki revolucije NOB še kako upleteni v sam proces formiranja te paradoksalne države, hkrati pa so bili eden od znakov razmerja oziroma tega srečanja med novimi državnimi aparati in umetniškimi modernističnimi intervencijami, tendencami. Ena od mojih glavnih tez, ki jo bom skušal tukaj dokazati, je, da modernistični spomeniki niso le ustvarili nekega posebnega umetniškega gibanja, ki je prekinilo z ustaljenim žanrom vojnih spomenikov takrat po Jugoslaviji, ampak so pokazali tudi na neko to paradoksalno revolucionarno časovnost. Pričajo torej o tem nekem produktivnem srečanju med socialistično modernizacijo in modernizmom. In v nekem smislu so šli celo korak naprej od svojih sovjetskih predhodnikov, kakor bom pokazal. Naslednja bolj konkretna kritika moje intervencije se tiče te reakademizacije, restauratorske, fotografske fascinacije. Spomeniki, sam sicer nimam nobenega problema, da prihaja do te socializacije, medializacije, da se kažejo vse te objekti od Facebooka do interneta in tako naprej, to je že v redu. Ampak te objekte ponovadi, oziroma to fascinacijo, spremlja neka dekontekstualizacija in dehistorizacija. Lep primer je tudi prva mednarodna pomembna publikacija tega Jana Kempenersa, belgijskega fotografa, kjer vidimo v bistvu samo 20 najbolj, recimo ne najbolj pomembnih, ampak najbolj fascinantnih spomenikov in v bistvu en zelo kratek uvodni tekst nekega nizozemskega teoretika Neutelingsa, ki pravi takole: postavljati takšne spomenike je brezupno, saj je tragedija druge svetovne vojne morala nujno pasti oziroma nadaljevati v nedavnih vojnah v 90-ih. In še citat: looking at the photographs, one must admit to a certain embarrassment. Vidimo zelo močno lepoto teh monumentalnih skulptur in se ujamemo v neki pozabi, da te žrtve, v katerih imena so bili zgrajeni, v bistvu niso več reprezentirani. Tako da on ima to neko, recimo, te abstraktnosti spomenikov pripiše problem, hkrati pa misli na neko nujno zgodovinski razpad Jugoslavije. Podobne strategije se loteva tudi projekt v mreži Failed Architecture, tudi na Nizozemskem, ki je radno pred tednom dni lansiral nek spletni arhiv, kjer imaš take lepe fotografije in tekste, hkrati pa spremlja to neka kritika totalitarnega socialističnega sistema, ki ga je vzpostavil novi vodja Tita. Bolj problematična teza, ki jo je postavila avtorica, pa se mi zdi, je tista, ki ignorira samo to politiko čiščenja, katere smo bili priča v 90-ih, posebej na Hrvaškem, ampak ne samo na Hrvaškem. Avtorici se zapiše, da zaradi svoje te masovnosti ti spomeniki niso bili žrtev napadov, niso bili uničljivi. Seveda je vsakemu, ki se ukvarja s to tematiko, jasno, da temu ni tako. Zdaj, to je en spomenik v Makljenju, se pravi before, tu pa že spet. No, to bo še Kamenskega Bakiča. No, ta je pa saj tukaj. To je, kar je bilo prej v bistvu.
pa kasneje. Imaš v glavnem kar nekaj primerov, tudi v Kninu imaš v bistvu in tako naprej. Ok, nedavno smo bili v Zagrebu, v bistvu v Zagrebu so že ene par dobrih, recimo temu, razstav, organizira posebej VHV, ampak bolj nedavno smo bili priča retrospektivi Vojna Bakića, spremlja to tudi en tak dost zajeten katalog, kjer sem med drugim nekaj majhnega tudi sam napisal. Zelo eno problematično tezo, ki vzpostavljajo mnogi od avtorjev tam, recimo tekst Jaše Denegrija, naj bi pokazal, kako se Bakićevo delo nekako vnaša v neko kolektivnost, se pravi v neke nove tendencije, ampak v isti sapi oziroma v njegovih zaključkih pride do tega zanimivega spoznavanja. Nove tendence Bakića niso spremenile, prav tako ne moremo govoriti o skupini, ki se je spreminjala v ideološko in stilsko isto usmerjene individue. Pač pa je to ostala skupina individuov, ki ni žrtvovala svojega individualnega penčata za skupinsko mentaliteto. Ta Denegrijev strah na točki žrtvovanja individualnega v kolektivno se še dodatno podpre z estetsko sodbo, ki skuša Bakićevemu razvoju vzeti prav tisto, po čemer je Bakić najbolj prepoznan, se pravi po razvoju nekih abstraktnih form v skulpturi. Pravi, forme Bakića niso neosebne, ampak resnično osebna dela. Prav tako niso bile ustvarjene preko matematičnih kalkulacij, temveč preko pomožnih skic. No, to, da nekaj ni išlo iz matematičnih kalkulacij, še ne pomeni, da je to nekaj manj abstraktnega ali malo manj osebnega. Kar je važno pokazati kvečemu, da je Bakić, pa tudi Džamonja, abstrakcijo pripeljal na raven spomeniške plastike, je objekten, bi rekel, razlisto, razprostrl, se igral z novimi površinami. To odprtje, abstrakcija novih oblik, zlasti v 60-ih letih, ki jih je Bakić poimenoval kristal, vse to je imelo ogromen pomen za razvijanje plastične skulpture v spomeniški arhitekturi. En zanimiv primer je tudi model, ki ga je kasneje uporabil za Petrovo goro, še v bistvu 60-ih, ok, to pa je, to se pa vidi. To je miniaturen model, on je v bistvu vzel tudi petokrako zvezdo, sicer ne rdečo, ampak iz drugih materialov in je pol se v bistvu igral z njo in skušal nekak prostor, kako bi rekel, tudi od Mebiusovega traka do raznih drugih form. No, to je pol uporabil za projekt Petrove gore. Zanimiv je tudi njegov, to je v bistvu kar bo pozneje rato spomenik pesniku Ivanu Kovačiču, ki je bil ubit strani četnikov leta 42-43 in on 46 ga začne že s to neko serijo takih manjših portretov in pol, v bistvu 15 let kasneje, ok, že spet ga ne vidimo po strani. Da se upravičujem za to, da zdaj to ne vidim. To je v bistvu neka taka skulptura, mogoče bom pa tukaj lahko pokazal. Pa ne vem, koliko se zdaj to vidi. A se vidi kaj? V glavnem, to je taka skulptura, v bistvu, zdaj, če pogledaš. Viš kaj, jaz imam v bistvu še fotografije, jih imam tukaj. Čakov pa jih manjka. Gledaj. A ne, gledaj, ki forma najde. Kaj drugo fotografira, pa še tudi. Ok, no, upam, da bomo prišli še do ene parih od teh skulptur. Ok, tovrstni akademski diskurzi nas na eni strani skušajo prepričati o starem mitu individualnega umetnika, ki naj bi štrlel izven te totalitarne družbe kot nek svetilnik, se pravi govor o umetniškem geniju. Na drugi strani pa se zavzemajo za tezo, da pozni modernizem nima nič skupnega ali je celo nekompatibilen s socialistično ideologijo.
Če je temu tako, recimo, da z nekim poznim modernizmom na zahodu, pa tega ovinka samoorientalizacije vzhoda ni potrebno tako lahkotno spustiti skozi. V nasprotju s temi estetskimi pristopi nas lahko zabava tudi ponavljajoče obče mesto, ki se tudi pojavlja, recimo, spomenike realnih socialističnih držav so produkt komunistične ideologije. Spravi, tukaj imaš nasprotno tezo. Zdi se, da so umetniki, ki so bili na zahodu vedno svobodni, kreativni, na drugi strani so pa tisti, ki so na vzhodu, kar se da ideološko obremenjeni oziroma ukomponirani v neke zle namene totalitarnih elit, ki skušajo graditi mitologijo druge svetovne vojne. Tu se spretno pozabi na dejstvo, da tudi na zahodu ta spomeniška kultura, politika po drugi svetovni vojni, pa že prej, v estetskem smislu ni tako drugačna kot na vzhodu. Če nimaš mogoče ogromnih socialno-realističnih nekih spomenikov, imaš pa tudi velika realistična pokopališča in potem, kar se tudi razvije skozi cel nek sklop holokaust memorialov. Je tudi ena posebna tema, ki se je zdaj ne bom dotaknil. Je prav povedati oziroma locirati, da se ta politika spomina oziroma spomeniška politika spreminja, ne? Se pravi, če je bila v 19. stoletju tam v funkciji nekega izgrajevanja nacionalnih držav, imaš pol po prvi in drugi svetovni vojni neke premene, seveda. Po drugi svetovni vojni zaradi tega, ker je toliko več civilnih žrtev, v prvi svetovni vojni so pa tudi masovno vojaki umirali, in imaš pol te ogromne pokopališče in tako naprej. A zdaj pa lahko. Zdaj se lahko še vrnemo nazaj, da vidite. Da se vidi. Ok, to je zdaj, nazaj smo pri Goranu Kovačiču in Bakičevemu spomeniku v Zagrebu. Ok, zdaj to je ena zadeva, se pravi ta zahod, vzhod, po nekih tudi estetskih kriterijih se to ne razlikuje toliko, kot se zdaj retrospektivno poudarja. Se pravi, ta nek realističen žanr. En problem teoretske narave, ki se tiče postjugoslovanskega konteksta, je tudi odsotnost neke integralne, kritične študije o spomenikih revolucije, zlasti teh poznomodernističnih. Našli bomo neke nacionalne zgodovine spomenikov, tudi na Hrvaškem, recimo Liljano Kolešnik, pa dober članek Sanja Hrvatinčič in še vrsto nekih drugih, ampak kot del neke umetnostne zgodovine oziroma njenega nadgradnje, kar pa še vedno manjka je neka bolj, recimo, interdisciplinarna, zgodovinska in politična oziroma politično-filozofska študija. Posebej tista, ki se ukvarja z modernističnimi spomeniki, ki mene tukaj zanimajo. Ni tudi presenetljivo, da v bistvu edini dve integralni študiji spomeniške politike prihajata zaenkrat iz tujine. Tu mislim na delo Heike Karge in njene materialistične analize tega, kar ona v bistvu skozi te neke aparate in zveze borcev združenj raziskuje, kako so potekale razprave finance, k temu se še vrnem. In drugo razprava oziroma doktorat Maxa Bergholza, ki namesto tistega klasičnega topusa v uradni mitologiji, propagandi socialističnega režima, antropološko tipologizira te neke vsakdanje prakse in rabe spomenikov. Tako imamo poleg bolj uradnih proslav izredno pestre različne odzive. Od brezbrižnosti nanje so recimo privezali konje ali pustili, da jih preraste trava, subverzivnosti, pripovedovanja šal na njihov račun ali pa javno spolno občuvanje, do bolj neposredne konfrontacije, od vandalizma do preprečitve dostopa do njih. Ne glede na obstoj nekaterih teh, ki sem jih že omenil, umetniško-zgodovinsko, zgodovinsko-antropoloških študij, manjka ta integralna kritična študija. In posebej tisto, kar mene zanima tukaj, kar bom izpostavil, je mišljenje te inherentne tenzije in te neke revolucionarne časovnosti. Edina študija, ki nam je pri obravnavanem materialu v pomoč, je študija Miklavža Komelja v partizanski umetnosti s to pomembno razliko
časovno, da namesto te avantgardistične interpretacije v NOB mislimo na njeno mesto, vlogo modernistične umetnosti za časa socializma. Se pravi, se ognemo te komunistični skušnjavi, kar sem rekel, ne bo nas zanimalo samo tisto pričakovanje novega, ampak tudi neka dejanska realizacija spomina NOB. Preden skočimo tja, tudi zaradi odsotnosti kritične literature, pa bi vas za kratek čas povabil še v prvo socialistično državo, Sovjetsko zvezo, kjer v času revolucije pride do produktivnega srečanja med to revolucionarno politiko in umetnostjo. To nam bo mogoče omogočilo pokazati na neke podobnosti, pa tudi razlike. Se pravi, Sovjetska zveza, Leninova monumentalna spomeniška propaganda in kako jo je mislil uresničiti Vladimir Tatlin. Skočimo torej v obdobje ruske revolucije. Verjetno je mnogim od vas zelo poznan Eisensteinov film Oktober. Zdaj, če se spomnim čisto na samem začetku, imaš v bistvu 2-minutni izsek, kjer boste videli spomenik Aleksandra III., ki ga potem leta 1917 naj bi revolucionarja oziroma množica podrla. Zanimivo je, da je to v bistvu film, ki se ne uvrsti samo v zgodovino najbolj fascinantnih podob 20. stoletja, ampak celo v historiografijo. Dele od tega filma so potem reproducirani tudi v zgodovinskih učbenikih in tako. In potrebno je povedati, da ta spomenik ni padel leta 1917, ampak šele v bistvu leta 1921. 4 leta kasneje. Je pa res, da za časa let 1917, 18 in tako naprej imaš ogromen teh ikonoklastičnih tendenc, destrukcij, spomenika in tako naprej. No, lahko to. V glavnem podrejo ga. Se pravi, tukaj imaš neke, recimo, da zanimivosti med se pravi, tenzijo tistim, ki so hoteli konzervirati, se pravi, ohraniti neke te spomenike, pa med tistimi, ki so hoteli uničiti. In to v bistvu poteka dosti časa. Te spomenike, ki so bile pa spomeniki še staremu redu, so pa potem na manifestacijah, proslavah oktobrske revolucije potem pokrivali. Se pravi, tisti, ki še niso uničili, in to v bistvu lahko tudi na fotki tudi vidimo. To je v bistvu, nisem najdel, seveda ni bilo preveč zaživljen, da bi to nekdo dokumentiral takrat. To je bilo čas, ko so v bistvu Aleksandru III. Odprli, ampak nekako tako je pol izgledali, da so prekrili spomenike. Ok, mene zanima tukaj predvsem odgovor bolševikov, politike spomina, ki nastopi leto kasneje po revoluciji s tem Leninovim spisom monumentalne spomeniške propagande. Lenino direktivo gre brati kot nek kompromis med ikonoklasti in restauratorji. On na eni strani zapove odstranitev teh ideološko spornih spomenikov, ampak tisti, ki imajo neko estetsko vrednost, se lahko v bistvu ohranijo in jih zaščitimo. To strategijo spremlja proces izgradnje novih spomenikov. Že do naslednje obletnice revolucije 19. naj bi bili spomeniki revolucionarjem, borcem, borkam delavskega gibanja. Teh oseb je bilo okoli 60, med njimi Danton, Robespierre, Leo Tolstoj, ki je med drugim prišel na mesto Aleksandra III., Marx, Engel, Plehanov, Bakunin, tudi Bakunin in tako naprej. Lenin je ne glede na to, da je še vedno potekala revolucija in potem državljanska vojna,
Ustrajajo na nujnosti izvedbe projekta. Se pravi, neprestano je težil tej komisiji in Lunačarskemu, naj za božjo voljo že naredijo nekaj doprsnih kipov, vsaj teh starih revolucionarjev, saj ne gre za Marksa. Prav tako si je Lenin namesto obiska cerkve ob nedeljah zamišljal to, da bi pred temi novimi spomeniki stali mladi, stari, whatever, in potem v spremstvu ne recimo komisarja, ampak tudi učitelju in tako naprej, bi se dogajala predavanja in diskusije okoli tega. Tako da politika spomina nekako postane pomemben del tega projekta socialističnega razsvetljenstva. Tukaj lahko gledamo še en film, zelo kratek, v bistvu sam, da dobite pogled, kjer so odkrili Dantona, spomenik Dantonu. In tukaj, da vidite tudi malo ta tip. Drugo ni to pomembno, tukaj ponavadi si imel kakšen političen govor, ampak načeloma je to spremljala neka taka kot ekskurzija. To so bile zvezanost med novo zgodovino in pedagoškim izobraževanjem in tako naprej. Okay. Res je, da nekih posebnih estetskih kriterijev recimo, da propagandna politika ni določila oziroma je bila zelo pragmatično orientirana. Prvič zaradi manjka materijala in drugič, ker tudi je bilo nekako do 3,5 metra, to je bila v bistvu edina taka določitev. Druga stvar je pa to, da so neke te stare spomenike preobražali v nove spomenike. Se pravi, si imel v bistvu samo drug opis za novi proletarski svet ali kaj podobnega. Tako da v bistvu iz teh mest nekako vidimo, da tudi pri Leninu ga ni toliko zanimala forma, stara forma lahko ima nove vsebine. To je ena pragmatična stran, ampak treba se je pa zavedati, da je bil vodja moškovskega narkomprosa kulturne administracije Vladimir Tatlin, eden od glavnih predstavnikov konstruktivizma, in Tatlin je kot predstojnik te komisije spomenikov imel izredno negativno mnenje ravno o teh, recimo Dantonu in tako naprej. Na eni strani je izjavil, v bistvu se je tudi dosti norčeval iz teh spomenikov, da v času zime iz obiskovalcev prebudijo neko sočutje, da mu zaviješ okoli vratu šal ali pa kapo, oziroma pač se lahko golobi poserijo, pardon my French, v bistvu to. Ampak drugo, kot pa malo bolj resna opaska, je pa rekel, da novi spomeniki nikakor ne smejo le imitirati teh starih form, ki so zgolj imitirale realnost. In to je v bistvu tudi kritika, ki jo Marx v 18. Brumaru naperi meščanskim revolucijam, da so uporabljali samo to rimsko togo oziroma tuniko. In treba je v bistvu biti na ravni revolucije tudi v samih umetniških formah in v formah, ki so tukaj predstavljene v spomeniki. Spomnimo se, da so konstruktivisti pa tudi futuristi že pred revolucijo napovedali vojno reprezentacijo, se pravi tistemu slikarskemu in drugemu prizarjanju narave. Glavni kriterij Tatlina za izdelavo spomenikov delavstvo je tako postala abstraktna arhitekturna forma in ne le forme individualnih figur oziroma te figurativne forme. Kot zanimivost lahko pokažem še dva oziroma ta futuristično-kubistična spomenika, ki jih je naredil Korolev, kolega oziroma tovariš kolega od Tatlina, enega Marksa, enega Bakuninu. To je nek tak, da se vidi, kako se vidi. To je en, pa še mogoče se malo boljš vidi. To je v bistvu, no ja, v bistvu na zelo negativne, je ena zanimiva, evo, to je mogoče malo boljša. Ko so ta spomenik gradili, se v bistvu postavljali tudi neke take posebne pokrivala, pa dosti lesa je bilo okoli, in ker je bila zima, so ljudje to začeli v bistvu jemati za gretje
Ampak potem, ko so videli, da je to spomenik Bakuninu, pa ne samo zaradi Bakunina, verjetno tudi Mark se smeji, da smo ga grobo takrat ga v bistvu poderejo. V bistvu, tako da že pred samo otvoritvijo oziroma za časa otvoritvijo ta spomenik ne pade, ne pali. Tako da imaš v bistvu ogromen teh tudi negativnih odzivov in posebej po Leninovi smrti se pol ustali malo bolj realistični, socialno-realistični žanr in med drugim Korolov zelo dobro shaja tudi s Stalinom in tako naprej. Vsekakor najpomembnejši spomenik teh časov, morda vseh časov, je konceptualno estetsko pripade Vladimiru Tatlinu, ki leta 19 naredi ta načrt za izgradnjo spomenika Tretje internacionale. In takrat imaš v bistvu prvič v zgodovini na delu to, da se eksplicitno gradi spomenik prihodnosti. Se pravi nečemu, kar šele prihaja, ne pa neki komemoraciji preteklosti. Se pravi proletarske revoluciji, internacionali, interplanetarnemu revoluciji, če hočeš. Tatlinov spomenik je veliko bližji nekemu aparatu kot zgradbi. Ta aparat po Milnerju sestavlja kombinacija skeleta okvirja, tukaj vidimo, in potem teh nekih notranjih mobilnih elementov. Kot pravi Milner, in Tatlin je bil tudi v Petersburgu oziroma kasneje Leningradu, je bil to center ruske astronomije in pravi, da referira na teleskop, mehanizem za merjenje nebes. Spomenik naj bi bil po velikosti ogromen, veliko večji kot Eiffelov stolp, sestavljen pa je, kot vidimo, iz te dvojne spirale, les je bil nakol, noter jeklo. V centru tega spomenika je pa Tatlin upisal neko gibanje, se pravi gibanje zgodovine, gibanje političnega delovanja. Kako je to konceptualiziral? Lahko da še eno foto. Znotraj tega spomenika naj bi spodnji del, to naj bi bila kocka, in tukaj naj bi bile na delu legislativne, zakonodajalne, posvetovalne, se pravi, tukaj naj bi Sovjeti iz celega sveta diskutirali o pomembnih tematikah, se pravi, kot nek tudi kongresi bi potekali, kot pri IDS, in tako naprej. Pa imaš v drugi vrsti, imaš v bistvu obliko, ki je piramidalna, in v tej piramidalni strukturi ne bi bili na delu, se pravi, sveti, oziroma administrativni, se pravi, delovne skupine, se pravi, bolj strukturirano delovanje, kjer bi pač prihajali do odločitev. In potem tretja komunikacijska skupina, kakorkoli, je cilindrična oblika, kjer se komunicirajo tako informacije odločitve, tu naj bi bil pa tudi prostor za časopis, propagando, telegraf, filmski zaslon, radijsko postajo. Se pravi, Tatlin je mislil neko multimedialnost, v bistvu že velik pred časom. Naj še dodam, da se ta notranja telesa naj bi premikala z različnimi hitrostmi. Zdaj, kakor bi rekel, v bistvu Sonce, Luna in tako naprej ima neko kozmologijo tega nenehnega spreminjanja upisano v sam spomenik. Tatlin je bil tako kot bolševiki obseden s cirkulacijo, z gibanjem, se pravi propagando, mediji, mašinami, elektrifikacija, kinefikacija, železniška infrastruktura, to je bila vsa v temu pogonu revolucionarnem. Ta njegov spomenik lahko beremo tako kot neko purifikacijo, prav očiščenje politične volje, na eni strani, na drugi strani pa na to nenehno revolucionarno spreminjanje. Se pravi, na mesto komemoracije preteklosti imamo na delu raziskovanje, interveniranje v samo prihodnost. Ta spomenik je bil razstavljen v Moskvi, kmalu dobi kultni status po celem svetu, zaradi pomanjkanja materijala, pa tudi zaradi zelo slabe tehnične oziroma te inženirske zastavitve, nikoli ni bil resničen. Naj kot detalj še povem, da ko je bil predstavljen v Moskvi na tej razstavi, si imel, zaradi tega, ki je hotel vseeno prizoriti to gibanje teh delov piramide in vse, je bil nekje v ozadju skrit en mali deček, ki je poganjal ta mehanizem. In se pravi, kaj drugega, kot pa da se spomnimo na tistega
posebnega Benjaminovega malega možica, ki je upravljal šahistom, ki vedno zmaga. Se pravi, neka taka zanimiva cunning of reason, neka zvijačnost, ki je na delu v sami formi. Ok, to je tudi neka dimenzija kulture anteriora, to ne bomo. Primer Tatlina zgodne sovjetske revolucionarne situacije za študijo zanimiv zato, ker pokaže na prelom in na avantgardno tematizacijo tega revolucionarnega časa, na različne strategije mišljenja prehoda v novi svet. Tu si politična in kulturna avantgarda nista vedno stali na istem bregu. Še več, kot pokaže Susan Buck-Morss, sicer poenostavljeno, imaš dva nasprotujoča si pogleda. Če za umetniške avantgardiste rokovanje z revolucionarnim časom pomenilo prekinitev starim, tako v smislu forme kot mišljenja, ne pozabimo na formulo futuristov, njihov edini cilj je prihodnost. In nas zanimajo objekti, kakor reče Malevič, objekti v gibanju, ki utelešajo množico momentov v času. Ne pa toliko politične akcije skozi čas. Pri kulturni avantgardi časovnosti gre torej za neko željo, ki skuša radikalno prelomiti s preteklostjo in tradicionalnimi formami, poudarek pa je na novomu, ne le v umetnosti, ampak v navizavi na ta novi svet. Na drugi strani imamo bolševistično koncepcijo, ki naj bi se po Buck-Morsovi relativno hitro zatekla v neko slabo hegelijansko razumevanje zgodovine. Zgodovine kot teleologije in nujnosti univerzalnega duha, ki v nekaterih variacijah dobi izraz v nujnosti revolucije v najbolj razvitih deželah industrijskega kapitalizma, spomnimo se druge internacionale, ali pa mesta nezmotljivosti partije in pa nujne zmage proletarijata. Tega boja nikakor ne moremo izgubiti, saj za nami, oziroma z nami se premika lokomotiva zgodovine. A zgodovina nas uči drugače, saj ne napreduje le po tej dobri, niti ne nujno po tej slabi plati. In zlasti v revolucionarni situaciji, kot že samo ime pove, je zgodovina odprta, kontingentna in ne more biti že vnaprej upisana v nek recept. Rečeno tudi z Altiserjem, revolucionarni proces ni predvidljiv, ni napovedljiv in ga moramo misliti nedovršeno, kot nedovršeno, neizvršeno dejstvo, ne pa kot nek fait accompli. Sam bi tu imel tudi manjšo kritiko Buck-Morssove, če je sicer res, da pri bolševikih na nekih točkih zmaga, se pravi ta vizija 5-letnega plana, kjer se revolucionarna časovnost izenači z ekonomsko modernizacijo, z mobiliziranjem ekonomije kot vojne, bi rad upozoril, da je bil temelj oziroma daljnovidnost tega projekta ravno v njegovi zelo visoki utopičnosti. Ali ni nekaj najbolj utopičnega, celo norega sanjati? Kaj sanja Lenin? Zares, ne? Ravno to, da elektrificiraš, kineficiraš tudi s kinom celotno Sovjetsko zvezo. Se pravi, da imaš znotraj ekonomske modernizacije tudi neko to tenzijo med utopičnim in tem realno-političnim planom. To je v bistvu novo čitanje, ne Marksa, ampak Lenina, kako je Lenin še danes lahko aktualen. Če torej poenostavimo za Buck-Morssovo značilnost kulturne avantgarde, se pravi tej prekinitvi časa, ta štanštil od Benjamina, na drugi strani, ki ustavi to kontinuiteto percepcij, medtem ko imaš za bolševike značilni zagovor pospeševanja časa v njegovi totaliteti, kar politiko tudi sili v diktiranje umetnosti in drugih področij. Seveda je določene tendence v kulturni avantgardi, bi jih lahko tudi zvedli na neko teleologijo, recimo produktivistična umetnost, tehnologizem in tako naprej, kjer se vse postavi v nek tudi 5-letni projekt. Ampak danes lahko seveda to koncepcijo razvoja produktivizma zastavimo, obrnimo malo drugače. Kar sem hotel reči v bistvu s tem, da še ena prevladujoča interpretacija, ki danes obstaja o avantgardi, od Borisa Greusa, to kozmologijo, ki jo najde v kulturni avantgardi, skuša v bistvu obrniti proti avantgardi od samega začetka. Se pravi, avantgarda v sami njej
je bilo že zapisano, da bo končala tam, kjer je končala, se pravi, v socialističnem realizmu oziroma stalinizmu. Tako da v bistvu, če ima Buck-Morsova neko kritiko politične avantgarde, ima Greuze to kritiko kulturne avantgarde. Ampak mislim, da oba dva tu zgrešita eno najpomembnejših lekcij revolucionarne situacije. Dolgoročni učinki revolucije, intenziteta same te učinkujočnosti je lahko beremo ravno iz tega produktivnega srečanja prelomnosti in znove neke razdružitve revolucionarne umetnosti politike. Kot je rekel že Lunačarski, je umetnost rabila revolucijo ravno toliko, kakor je revolucija rabila umetnost. Se pravi, umetnost, revolucija, da najdem tukaj v bistvu ta citat, umetnost je rabila revolucijo za njene formalne pospeške, medtem ko je revolucija potrebovala umetnost kot propaganda, agitacija in izobraževanje. Umetnost je imela, kot tudi vemo, izredno pomembno nalogo in tudi mesto v novih državnih aparatih. Zdaj pa nazaj končno v socialistično Jugoslavijo, tisto, kar je bilo obljubljen, in njene modernistične spomenike. Zanimivo je, da razen tiste pomembne etape v partizanskem boju v Jugoslaviji ne pride do prave kulturne ekspanzije, do neke kulturne eksplozije po drugi svetovni vojni. Saj ne v tem estetskem smislu. Rabili smo počakati do v bistvu srede 60-ih let, začetka 60-ih let, ko se je ta povojni entuziazem, neke rekonstrukcije, zamrl in ko so že na videlo prihajale neka ekonomska protislovja, politična trenja. To je tudi v bistvu tak nek socialistični modernizem oziroma vse te umetniške prakse, ki so se takrat vzpostavljale, so upozarjale, tematizirale ravno negativno stran socialistične modernizacije. Brezposelnost, brezdomnost, izkoriščanje in tako naprej. Prav tako ne smemo mimo spoznanja, da je ravno dobro delujoča kulturna samoupravna infrastruktura, relativno dobro urejeno javno financiranje v tistem času, tudi strani lokalnih skupnosti, ter uradna kulturna politika pravzaprav omogočila modernizem. Kot je recimo tudi en pomemben partijski intelektualec Jovović kritiziral novi jugoslovanski film na zelo modernističnih temeljih. Kaj je on rekel? Rekel je, da je novi jugoslovanski film črn, pesimističen in tako naprej, ampak prihodnost si ne bomo zapomnili po partijskih in drugih zapisih, izjavah, ampak po največjih umetniških delih. In to je bilo v bistvu nek zastavk nekega, recimo temu, razsvetljenskega, socialističnega razsvetljenstva, da se je v bistvu fajto tudi s kulturo, z umetnostjo, da je imel resno. V tistem času so v bistvu vsi te umetnine, ne samo filmi, ki je bil pač najbolj privilegiran del, ampak so v bistvu imeli ogromne recenzije. Sem imel po 20-30 strani v časopisih. Medtem, ko danes, če dobiš pol strani, si že zelo vesel. To je neka premena med tistim, ko so jemala resno umetnost. Da vam podam še splošen okvir politike spomina v Jugoslaviji. Jasno je, kot tudi Komel že prav, da je bila na delu že proti koncu vojne ta obsesija spomina o neki prelomnosti, kar se je pol izražalo čez kopico nekih pesmi, pa tudi neizpolnjen filmski projekt. Ampak jaz bi rekel, da zanimivo se začenja dogajati zares pol, ko pridejo te realni projekti na vrsto. Se pravi, takoj po koncu druge svetovne vojne, ko se vzpostavlja ta infrastruktura, imaš prvo neke lokalne iniciative. Se pravi, v vaseh, na podeželju si imel, na področju, kjer so bila najbolj prizadeta, si imel dosti iniciativ, da se postave neke mejhne spomenike. To študijo je pri nas tudi napravila Nemec Silič, ki to označi tudi kot nastanek nekega ljudskega arhitektonskega spomenika. Tukaj lahko sam zelo na hiter ene par teh primerov pokažemo, zdaj na drugi strani.
ki se uvršajo neko, recimo tudi lokalno kamnoseško tradicijo. Imaš tudi take spominske plošče, so dost prisotne manjši spomeniki, v glavnem v navezavi z nekimi lokalnimi kamnoseki. Se pravi, lokalna skupnost je skupaj v navezavi z umetniki, če so tam bili, če ne pa s kamnoseki, pripravila koncept in ga tudi izvedla. Tukaj tudi, če se navajam spet na članek Sanje Horvatinčič, ona je dobro obdelala v svojemu članku ene par od teh primerov. Če je bilo v povojnem času malo manj sistematično organizirana spomeniška politika, razen tiste socialne realistične, imamo tisti primer Avgustinčiča, pa je od začetka 50-ih let v spominsko politiko aktivneje vstopila državna organizacija. Zelo pomembno je bilo tukaj posebej Združenje borcev NOB, katerega predstavniki so seveda bili Tito, Ranković, Džilas, Kardelj in tako naprej. Obstajale so tudi te republiške izpostave, ki so z izdatno pomočjo, finančno tudi pomočjo zveznih lokalnih oblasti ter svojim lastnim trudom poganjali bolj sistematični projekt spominjanja. Se pravi, lotevali so se dokumentacije, priprave razpisov, izgradne, zaščite do teh spomenikov. Ogromno teh spomenikov je po parih letih začel že propadati. Večina protifašističnih spominskih parkov, takrat pa spomenikov, se formalno ni bistveno razlikovala od kanona vojnih spomenikov drugih držav. V tem okviru so nastale manjše simbolne spominske plošče, kipi različnih velikosti, tudi malo večje skulpture s freskami, pokopališča in tako naprej. Za razliko od ljudskih arhitektonskih spomenikov so bili ti novi spomeniki izdatne in finančne podprti. Ponekod tudi iz boljšega materijala in tako naprej. Kot pravi Heike Karge, to je pomembno, da je v ta proces vstopila vrsta nekih akterjev, ki so imeli zelo različne želje in interese, predvsem pa se je zatikalo pri pomembnih ključnih vprašanjih. Kje naj se postavi ta spomenik? In komu ali čemu? Ali moramo postavljati samo spomenike NOB ali tudi socialistični revoluciji? Ali morajo biti v ospredju tematike zmage ali tudi v bistvu žrtve? Heroji, žrtve. Tako, na primer, projekt komemoracije Jasenovca, koncentracijskega taborišča, miruje zelo dolgo časa in šele lokalne iniciative okoli Jasenovca začnejo v bistvu pritiskati, da je treba nekaj okoli tega postoriti. Pravi proces se začne šele z natečajem leta 60, v 60-ih letih, in to neko odlašanje je treba razumeti tudi v luči tega, da ne bi razplamteli nacionalizmi na novo. Zaradi zelo teh konkretnih in abstraktnih vprašanj so v Jugoslaviji od leta 1952 ustanovijo posebno komisijo za zaščito in širitev tradicije NOB in dosežkov revolucije. V 10-letnem obstoju, ker so organizirali številne razprave, so v bistvu odpirali tudi zelo zanimiva abstraktna filozofska vprašanja. Se pravi, ne samo ta konkretna osebnost Tito je bil v bistvu neka izjema, ampak recimo kako formalizirati recimo da pojme kot so bratstvo in enotnost, revolucija, ženska borka partizanska, delavstvo mladi. Kako v bistvu te sintagme nekako prevedemo v neko formalno, v neko formacijo. In tukaj, ko začnemo postavljati kriterije pri tem, so se stvari zelo zapletle in v bistvu do vseh teh natečajev je v bistvu samo eden od Titu, pa še en drug sta bila uspešna, vsi ostali so propadli. Se pravi, v tem 10-letnem delu komisije smo bili priča burnim razpravam, ampak po drugi strani veliko manjši efektivnosti. Ok, da vas ne obremenil preveč s temi tehnikalijami. Leto 61, odločujoče leto,
V tistih letih, ko se tudi generacije zamenjajo, skuša ta komisija in tudi ostale telesa naslavljati neke nove načine spominjanja. Se pravi, od radijskih predstav, učbenikov, romanov, posterjev, celo albumov. V ospredju je bil multimedijski pristop, hkrati pa so začeli podpirati finančno tudi te večje spominske parke, tako iz tega turističnega kot tega pedagoškega razloga. Znotraj teh razprav, sedaj že ustaljenega spomeniškega žanra, je prišlo do pravega preloma, recimo od začetka 60-ih do 80-ih, lahko govorimo o tem specifikumu poznega modernizma, invencijah spomeniške plastike, ki je postala popularna, kot že dobro vemo, v zadnjih letih. Naj tukaj opozorim, da teh invencij ne bi bilo moč razmišljati brez teh številnih razprav, soočekovanj teh različnih umetniških smeri skupin in obstoječe kulturne infrastrukture javnega financiranja. Seveda lahko zasledujemo tudi individualno pot, Dušana Džamanje, Bakića, Bogdanovića, Tihca in tako naprej. Ampak pomembno je misliti to neko mesto, ki ga v tem imajo tudi državni aparat in konceptualizacija. Nedvomno si vsak od njih zasluži posebno mesto, se mi zdi pa, da je to nalogo najbolj koncizno zapisal oziroma opisal Vojin Bakić, in tu ga citiram: po letu 1945 je bil pred nas umetnike postavljena izredno težka in odgovorna naloga. In sicer, da ustvarimo obilo vsebin tematik iz naše nedavne zgodovine NOB in sodobnega življenja, a to ne na način, ki bi pomenil zgolj neko formalistično igračkanje z materijo, in tudi ne na način, ki bi reproduciral že obstoječe forme in vzore. Naša naloga je bila iznajti novo, višjo formo in novo, bolj splošno zajetje, ki odgovarja našemu novemu človeku in času, v katerem živimo. Konec citata. Pomembno je dodati, da ta izjava ni ostala na neki deklarativni ravni, oziroma na tisti ravni, ki smo videli problematike tudi negativnih odzivov v Sovjetski zvezi, ampak je navrtala te nek deskriptivno, historično-realistične forme in začela vzpostavljati, kot bi rekel Rancière, drugačen režim vidnega. Obenem so ti umetniki resno odgovarjali na tista vprašanja o abstraktnih konceptih, bratstvo, enotnost, revolucija in vseh teh, kar je prej neuspešno razreševala tista komisija. Tako so svojim delom z novo spomeniško politiko uspeli priti na raven partizanskega boja. Je pa res, da so bili njihovi politično-estetski odgovori precej različni. Za nekatere bi lahko rekli, da so mešali modernizem, postmodernizem, recimo Bogdan Bogdanović je en primer, kjer je vzel dosti neke antične, arhaične forme in jih zmešal oziroma postavil nek kolaz z nekimi modernističnimi. Potem imajo nekateri tudi to neko formalnost proti spomenika, nekateri so bolj naturalistični in tako naprej. Rekli bomo, da imajo vendarle kljub tem nekim notranjim razlikam, imajo nekaj skupnih točk. Poleg tega, da so prepoznavani po bolj abstraktnih formah, jih je težko iz daljave ali pa iz fotografije. Se pravi, nekateri so takrat tudi začeli govoriti, kako je to možno, mi pridemo tja in sploh ne vemo, je to spomenik NOB-u revoluciji, se pravi ta neka kritika abstraktnosti, in mnogi tudi v bistvu na terenu so pa rekli, ja, to je že res, ampak mi moramo v bistvu vzgajati človeka za prihodnost. To je tisti del te neke socialističnega razsvetljenskega projekta, ampak se imel stalno neke tenzije, kako je s tem. Na koncu so v bistvu odprli naslednjih 15 let tudi finančno vse te zadeve. Večina teh spomenikov je pravzaprav spomeniških parkov, zelo ogromnih prostorov, in za razliko od dostih drugih spomenikov po drugih državah, vzhodu na zahodu, niso locirani v mestih. Se pravi, na nekih javnih mestih tudi, kjer imajo veliko vizibilnost, kjer je dostop lahek,
ampak so na zelo odročnih krajih, na krajih, kjer se v bistvu odvijal partizanski boj v drugi svetovni vojni. Se pravi, vseeno, pa kljub temu, da so bili na teh odročnih krajih, so bili projektirani za masovne obiske, tako za šolske ekskurzije, piknike, kot turistične pohode. Bili so nek hibridni kompleks, ki so združevali turistične in pedagoške aktivnosti. V njih je bilo ponavadi narejeno, tako si imel kot amfiteater, imel si mize, stole, prostori za počitek, Bellevue, se pravi razgledi, hotel, muzej, dokumentacijski center, kafe, imel si v bistvu neko cel kompleks, ki je zajemal, oziroma je bil organiziran okoli tega spomenika. Seveda to, da so bili postavljeni na teh otročnih krajih, se pravi teh dogodkih, danes kljub razpadanju in razpadu Jugoslavije še vedno tvori neko mrežo simbolnih mest, ki generirajo postjugoslovanski prostor. Za sam konec sem pripravil še 3 zelo kratke primere, 3 Kozara, Sutjeska, Petrova Gora. Ja. Kozara, v bistvu koncipiral ga je Dušan Džamonja, sicer poznani kipar. On je v bistvu že v svojih skicah, če še malo nazaj, to je v bistvu že notranja osnovja tega. Skače na okol. To so v bistvu te neke skice, ki so on pripravil, neke modele, ali pa se lahko greš na naslednjo. Leta 1972 pride do izgradnje tega v severni Bosni. Njegova oblika je, kot vidite, cilindrična. Sestavljajo 20 teh betonskih trapezoidov s koničnimi presledki, s temi praznimi mesti, in kjer lahko tudi v bistvu obiskovalci vstopajo v sam spomenik. Se pravi, tukaj je ta sprememba, da vstopiš v spomenik. In arhitekturno zanimivo je veliko lažje vstopiti, kot pa iz njega izstopiti. Ko greš ven, se moraš nekako potruditi, oziroma je tak nek zelo neprijeten občutek. In to je v bistvu že nekak protispomenik Avona Letre, tiste pa razvijajo Jonathan Gertz, oziroma vsi te neki pozni holokaust memoriali. 20 let kasneje je v bistvu na delu v Jugoslaviji, že v začetku 70-ih. Se pravi, ta forma naj bi že generirala neka interaktivna izkustva, kjer obiskovalec ni samo nek pasivni receptor, ampak sam generira pomene. Se pravi, ne prepustiti mesto spomeniku, ki se na mesto tebe spominja, ampak vstopati v proces spominjanja. Se pravi, preko s spomenikom. To seveda samo sebi ni namen, saj ima pri Kozari tudi ta forma opisano neko posebno zgodovinsko referenco. Kot veste, so v drugi svetovni vojni na Kozari odvijajo hudi boji in tam se v sovražnikovem obroču ustašov in nemških nacistov znajde ogromno število partizanov in vaščanov, ki podpirajo, in iz tega obroča se del njih reš, drug del umre seveda, nekateri so pa ogromno teh kmetov je pa v bistvu poslanih v koncentracijska taborišča. Zdi se, da tako ta cilindrična oblika, kot tudi primer, ko si prišel na ploščad, se ponavadi tam v teh proslavah odvijajo kolo, referirata na ta zgodovinski obroč na eni strani fašizma, ki je obkolil partizanski in ljudski upor, a hkrati nas iz tega obroča lahko reši samo notranji obroč antifašistične solidarnosti. Se pravi, znotraj tega figurirata 2 načeli. Eno je v bistvu načelo nekega etničnega izključevanja, drugo pa te antifašistične solidarnosti. In tako Džamonjin spomenik, po mojem mnenju, odgovarja tistemu abstraktnemu konceptu bratstva in enotnosti. Primer Sutjeske, kot dobro veste, je bila tudi na Sutjeski ena največjih, najpomembnejših trenutkov jugoslovanskega NOB, kjer se je znašel tudi vrhovni štab z vojsko z velikim številom ranjencev. O tem obstaja tudi nek
epski filmi, oziroma epski film Sutjeska s Titom in Richardom Burtonom v glavni vlogi, ampak to je v bistvu tudi nek epski spomenik po eni strani, ampak ker je bil to tudi projekt nekega izjemnega pomena, se s financami tu ni šparalo, tako so se morale v izgradnjo tega spomenika vključiti prav vse republike. Natečajniki, se pravi država, tudi Jugoslavija, se je prijavila za pridobitev financ tudi pri mednarodnih organizacijah, Federacije antifašistične koalicije. Zanimivo je to, da poleg tega političnega zgodovinskega argumenta, zakaj je pomembno postaviti ta spomenik, so vključili zraven tudi nek drug moment, ki je v bistvu že izražal duh tistega časa. Ne pozabimo, leta 1965 imamo tržno reformo v Jugoslaviji, govorili so o rentabilnosti investicij tudi iz turističnih vidikov. Se pravi, imeli bomo v nacionalnem parku, razvijali bomo turistične kapacitete. Tako da to je v bistvu vse v formalni dokumentaciji. Tukaj lahko mogoče v bistvu to je iz nekih drugih perspektiv. Na prvi pogled zgleda, da so te skale iste, v bistvu so dosta simetrične. Ko hodiš skozi, se v bistvu stalno premika krajina. Na eni strani vidiš kot neka krila in simbol V, kot Viktorji, se pravi zmage. Na drugi strani, ko greš pa v smer, kjer so od Krsta Hedušiča murale, v bistvu iz tam vidiš pa poje neke take prste. To je zdaj zoom in zoom out. To je muzej Neretvi, pa imaš pa še, v bistvu tukaj so te murale, to je zdaj zaprt, ampak iz tukaj imaš pa nazaj pogled že spet na ta kompleks kot neko drugo formo. Tako da Miodrag Živković, ki je zgradil oziroma koncipiral ta spomenik, pravi, da te dve ogromni skalovji sta neka metafora oznanjata predor iz tega obroča, spravi nek breakthrough. Prav tako se pa to nanaša na neko specifično krajino, kjer si izpostavljen v bistvu iz obeh strani. Spravi, hodiš od spod po dolini in imaš stalno si v nekem obroču, objemu gore, bi rekel. Zadnji primer je primer Petrove gore. Težko je bilo izbrati nek spomenik. Jaz bi rekel, da je on naredil ogromen odličnih spomenikov. Od tega prvega začetnega agitatorja leta 1953, potem imaš tu dotrščino, imaš take zelo zanimive formalne konstrukcije, potem imaš Stevana Filipoviča, ki to verjetno dobro poznate, to zgodbo iz leta 60, potem imaš Kragujevac, je po moje tudi gor. Ja, tako da imaš v bistvu zelo neko dinamiko. Najbolj zanimivi sta verjetno Kamensko, ki je ni, ki ste videli že na začetku, tisti before and after, in seveda Petrovo goro. Petrova gora, ki je spominski park, je bila nekoč zastavljena tudi kot zdravanje partizanska bolnica, muzej, ogromni spomenik, v katerega si lahko vstopil. Čeprav je na natečaju zmagal nek manj znanje arhitekt Toš, je na koncu bil Bakič tisti, ki je prevzel neke momente od Toša in v bistvu napravil ta ljudi spomenik, in tistim, ki še niste šli, to sploh ni toliko daleč od Karlovca, oziroma tako se gre na en kratek izlet. Najbolj prepoznavni znak te Petrove gore je ta nek srebrnkasti stolp, ki spominja bolj na neko vesoljsko postajo. Spomenik je posvečen tako množičnemu pokolu vaščanov tam, pa tudi partizanskemu uporu organizaciji, se pravi bolnici. Dokončal je bil leta 1981, verjetno zadnji ogromni spominski park, kompleks z muzejem, restauracijo, izobraževalnim dokumentacijskim centrom itd. Sega do 37 metrov
iz masivne te prve platforme se vzdigajo še 4 ovalne strukture, ki so asimetrične. Ko recimo tudi vstopiš noter, vidimo sedaj prazne te večnadstropne prostore, iz katerih lahko gledamo, zdaj tudi zaradi tega, ker so ukradili dosta teh aluminijastih plat, lahko gledaš pokrajino, drugače se pa uspel do gora, kjer si imel, do vrha, kjer si imel pol razgled povsod. Imamo še ene par. To je ta bolnica tukaj, ki je zelo v taki slabi formi. To je pa v bistvu noter, se pravi, lahko greš gledati in raziskuješ spomenik. To je v bistvu ta zadnja, zdaj verjetno to je fotka od parih let nazaj, imaš v bistvu te neke plate, ki so pol uporabljene za lonce ali pa se jih prodaja na črnem trgu. Zdaj so že v bistvu cel ta spodnji del je več ali manj uropan. To je tudi eno od znaka stanja, koliko se v bistvu danes država investira v zaščito teh objektov. Da zaključim, to branje je nekako poskus, kako mobilizirati te neke pretekle resurse, vire za današnjo in prihodno mišljenje emancipacije, lahko pokaže tako na neke resonance med to sovjetsko avantgardo s tistim mišljenjem revolucionarne časovnosti, kot na ta zapozneli pozni modernizem v socialistični Jugoslaviji, ki prav tako na poseben način odgovarja na spomin prihodnih revolucij. Hvala za pozornost in nasvidenje v naslednji revoluciji. Ja, najlepša hvala, Gal, za izredno zanimivo predavanje. Zdaj bomo imeli pa še priložnost za razpravo. Mislim, da je bilo zelo veliko zanimivih iztočnic, tako da ne bi nič zavlačeval in kar dal publiki priložnost za vprašanja, komentarje. Tako da kar izvolite. Se upravičujem? Ja, imamo prvo vprašanje. Nekaj vprašanje, ampak komentar. In sicer ta pristop, ki ga omenjaš, da je pač vsak od teh monumentalnih spomenikov postavljen v sklopu z restauracijo oziroma pač kavarno in izobraževalnim središčem. Lahko opazimo tudi pri nas, in sicer tam okrog 83, 85, ne bom trdil, ko so pri bazi 20 ravno tako zgradili kavarno oziroma restauracijo in pa pač prostor za izobraževanje. Zdaj, ohranjanje pač lokacij in situ pri bazi 20 pač ni bilo potrebno graditi spomenike, ker je zadeva bila ohranjena. Mogoče sem kot dodatek. Tudi ne vprašanje, samo spomnila sem se še enega nerealiziranega projekta, ki je zmagal na enem takem natečaju. To je bil projekt Slavka Tihca za Jasenovac, ampak čez reko, ne vem, a poznaš to, Gal, ki je pač nikoli ni bil realiziran, ker je bilo že to pozno, ni bilo več časa, mislim, niso bili več zlati časi in se ni bilo več denarja, ampak mi smo bili eni zadnjih študentov Slavka Tihca in nam je to predstavil. Sam projekt je bil pa zelo podoben temu memorialu v Berlinu. Ni bil monumentalen v tem smislu neke vertikale, ampak narejen z nekimi koridori in hodniki, ki so predvsem se ukvarjali s tem, da so obiskovalca potegnili v to nelagodje, kar pač se je tam dogajalo. Mislim, s tem spominom zelo direktno na posameznega
obiskovalca, ki je šel skozi to in se mi zdi, da bi bilo fajn to tudi mogoče malo raziskati, ker se mi zdi, da je to bilo nekaj, kar je ostalo v mapah samo pri Tihtu. Ne vem, če se to sploh pozna. Da kar odgovorim oziroma na te komentarje. Hvala za oba komentarja. Ena, po moje, da zelo zanimiva zgodovina teh nekih spomenikov bi bila napisati oziroma zbrati vse te nerealizirane projekte. V bistvu zgodovina tudi enega, ki sem ga tukaj omenil, Miodrag Živković, v bistvu ni bil prvi, kaj sprejeti. Isto Bakić za Petrovo goro tudi ni bil prvi na natečaju. Tako da to je zanimivo, kakšni so bili razlogi, zakaj so podprli koga, to je ena stvar. Druga stvar, da bi bilo zanimivo zbrati tudi neke te, recimo kopondan oziroma neko komparacijo, primerjavo med temi različnimi tipi. Okoli Jasenovca je bila tudi debata, a se postavil bližji avtocesti, da ljudje to vidijo, ali bolj stran, ali tako naprej. Imel si ogromen tekih debat oziroma kam bi dal ta spomenik. Te bolj slovenske zgodovine spomeniške, poleg Tihca, verjetno še Drago Trsar, nekaj maga je tudi Edvard Dravnikar naredil. Se nisem še to klotil, ampak je sigurno tudi del, ki ga je treba, oziroma ki ga verjetno neki kolegi, kolegice že pokrivajo. Tako da tukaj bi rekel, da ja, ne poznam tega načrta iz Jasenovca, ampak bilo zanimivo videti, a mu je tale iz Berlina izmaknil idejo. Drugo, glede izobraževanja turizma, absolutno. Mislim, to je že v bistvu od 70-ih dalje ali pa konec 60-ih, začetku 70-ih se v bistvu to politiko iz leta 61 začenja vedno bolj materializirati. Se pravi, da nimaš samo te stroge pedagoške, ampak glede na tudi samo lokacijo, ker je to toliko izven mest in vsega, moraš imeti v bistvu nek kompleks, ki pokriva oziroma daje možnost tudi nekih open air, se pravi zunanjih, ali za teatre, za razgovore, ali pa čistko za turistično, kot piknike in tako naprej. Tako da tukaj se strinjam. Za bazo 20, pa tako, kot si sami rekel, je v bistvu spomenik, ki je tam, ni bil, zaradi tega me ni toliko zanimal tukaj, kot po vprašanju same forme, po vprašanju tega, to ohranja neko realno, ali kako bi rekel v tem smislu, naturalistično formo, oziroma je že tisti objekt, ki je tam obstal, ni pa to zdaj invencija v intervencija v ta žanr, ki sem ga opisal kot realističen, ali pa žanr, kot je ta ljudski arhitektonski spomenik, se pravi, te modernistični spomeniki me zanimajo tudi iz teh nekih formalnih aspektov, pa če sem odgovoril približno. Mene pa zanima tvoja interpretacija tega, v bistvu glede na to, da je znana sploh iz kongresov komunistične partije ali pa iz druga pisanja, recimo so znane estetske preference Titota, Kardelja in tako naprej, ki niso bile ravno naklonjene modernizmu ali pa ostalih partijskih govori, so bili bolj ali manj naklonjeni socrealizmu, ki ga v bistvu ni, je v spomenikih, ampak niso prevladujoči. Te velike realizirani projekti, ki so bili najbolj financirani, pa niso v resnici na ta način. Se pravi, kako bi ti mogoče razložil ta moment, da se glede na formo, ki je v bistvu dosti univerzalna in ne vidimo teh rdečih zvezd ali pa ostale podobne ikonografije, s tem, kar se potem zgodi v 90-ih letih, ko večina teh ogromnih spomenikov, zlasti od Bogdanovića, dobijo v vojni povsem druge konotacije. Recimo, znam primer Jasenovca, na kak način je bil interpretiran, pa kaj se z njim dogaja, tudi v hrvaškem tisku ali pa v Mostarju.
pa tudi osebna zgodba Bogdanovića. In kako bi ti v bistvu nekako interpretiral ta preskok iz socialistične do popolnoma internacionalne, neke komponente v nacionalistično na isti formi v resnici, mogoče. Ja, dobro, to je dobro vprašanje. Ena zadeva, ki mogoče nisem poudaril, je, ja, imeli so neko preferenco, bolj to realistične, celo mogoče implicitno socrealistične, po drugi strani se pa vzpostavlja v celemu spektru teh umetnosti tudi neka avtonomija. V tem smislu, da niso, čeprav so bili člani teh raznih komisij, oziroma združenja borcev, niso šli toliko dobesedno na vseh teh razpravah, če so bili v bistvu bolj kategorično, jih je zanimalo, kje se bo postavili, pa čemu. Niso pa intervenirali toliko na ravni forme. V 60. So imeli dosti drugih težav takrat, ampak v tem smislu vidiš to ne samo pri spomenikih, ampak tudi pri filmih, ki je recimo Tito prvič videl Žilnikove Rane Radove, popizdil. V tem smislu ni bilo to zdaj nekaj lahkega, v tem smislu delati neke te kritike, ampak hkrati je pa obstajala ta neka, kar sem prej rekel, neka razsvetljenska zavezanost. Treba jih je prepričati, šli so na napačno smer, ne bomo jih takoj v tem smislu cenzurirati, ampak jih bomo z argumenti. Tako da to so v bistvu konč 60-ih, začetku 70-ih imaš te neke diskusije, ki se mogoče pri filmu, ki ga jaz bolj poznam, najbolj izrazijo, medtem ko pri spomenikih se mi zdi ne pride toliko do takih konfrontacij, da bi mogli zdaj zapustiti Jugoslavijo, oziroma Pavlović gre v Slovenijo, Makavejev plus Žilnik, en gre v Nemčijo, en v Ameriko, tako naprej, to so zdaj te izpostavljeni. Ampak glede tistega drugega, se mi zdi pa pomemben poudarek, da je spomenik, spominska dediščina, babiščina, kakorkoli že rečeš, v bistvu je nekaj živega. Se pravi, tudi če imaš neko formo, ki se, kakor pač mene zanima, ukvarja z neko revolucionarno časovnostjo ali pa z nekim, kar si rekla, internacionalizem, neka, recimo, da tudi neka socialistična oziroma tisti nek modernizem znotraj socializma, ni to, da bo zdaj za večno sledil oziroma temu modernističnemu argumentu. Je mesto spopadov, reinterpretacije in vsega, in to, kar sem jaz v bistvu na samem začetku izpostavil, pa napadal, je bila ta bolj akademska tendenca, ta neka fascinacija z estetiko, ravno zaradi tega, ker je abstrakten, ga lahko ločimo od ideologije, se pač, na drugi strani imaš pa ta moment, ki ga ti uporabljaš, da lahko, oziroma si izpostavlja, da ta internacionalen moment postane tudi nek nacionalističen zastav. Isto je problem okoli Petrove gore in tako nasplošno, kakor lahko kolegi, kolegice iz Hrvaške povejo, da je bilo to delo obujanje spomina okoli Bakića, a se ga zdaj imenuje kot hrvaškega, srbskega, jugoslovanskega avtorja in kako se to pol ukomponira v diskurze nacionalnih zgodovin. Se pravi, to je tukaj, ko se mi zdi, da ta spomenik ali pa spomeniška kultura, kakor vidimo, se tudi ameriški ambasadorji vklapljajo že v naš slovenski diskurs, kako je treba nacionalno spravo delati, ampak je nekaj, kar je zelo živega in kar ne moramo v bistvu odvrniti samo z roko, to je stvar preteklosti. Ne, vsa ta zgodovina nikoli ni končan, dovršen proces. Ne samo iz tega revolucionarnega vidika, ki me zanima, ampak tudi iz tega vidika nekih kulturnih, političnih, hegemonskih bojev. Jaz sem imel samo eno mini repliko, da sem hotel povedati, da tudi ta recimo ena pregovorna nenaklonjenost modernizmu, da je pogosto prav posploševanje. Recimo prav glede samega Kardelja je tudi treba vedeti, da je bil zelo navdušen nad Pendereckim in to že zelo zgodaj, okoli leta 60, in da je
da je enkrat baje povabil več teh kulturnih delavcev en večer, da so skupaj poslušali žalostinke za žrtvami Hirošime in tako naprej. Ne. To je en aspekt, ki se ga rado nekako mal pozablja, kadar se govori o teh stvareh, no, se mi zdi. In je se tudi znano, recimo, da je Majakovski z vsem svojim opusom že dost pred 60-imi veljal za največjega pesnika naše revolucionarne epohe in tako, no. Tako da, vendarle, mogoče je bilo malo bolj eleganten ta prehod, kot se danes rado razmišljamo. Druga stvar je pa to, da tukaj še dodaš, da vsa ta neka, recimo, ne samo zavest, ampak izkustvo druge svetovne vojne, to, kar je Miklavž Komelj dobro pokazal, kako misliti partizansko umetnost, kjer imaš nek spoj. Seveda imaš tudi to debato okoli breze, pa propagandna funkcija umetnosti, ali na drugi strani imaš te ogromen zanos kulturnih delavcev, ki pridejo v NOB, hkrati pa tudi neko zavest na strani same politike, da je ta simbolni boj še kako pomemben del teh revolucionarnih sprememb. Tako da imaš v bistvu neko na eni strani masovno, tudi anonimno pesništvo, po drugi strani pa tudi dosti neke etablirane, še pred vojno etablirane umetnike, ki vstopijo v NOB. Tako da v bistvu to je neka radikalna sekvenca, ki se pol v tem smislu je tudi različna z Sovjetsko zvezo, da se pol 20 let kasneje, če so imeli v Sovjetski zvezi, bi človek rekel, takoj po revoluciji, nek tak revolucionarni zanos tudi v sami avantgardni umetnosti, je bil to nek plus, nek presežek nad tistim zanosom, kaj šele prihaja. In se takrat ustvarjali še naslednjih 10-15 let. Medtem ko pri nas je pa to, mislim, to je bila neka moja bolj implicitna teza, da imaš pa v času, ko pride do teh negativnih točk same socialistične modernizacije, imaš to nek odgovor, neko formalizacijo, ki nadaljuje revolucijo. In to lahko v bistvu jemlješ po eni strani tudi kot neko estetsko ideologijo, kot tist, da samo umetnost je tista in samo umetnost predstavlja tist prostor, kjer se emancipacija, utopija ne bo zgubila, kjer si ne umaže rok s politiko. Se pravi, imaš ta nek pristop, na drugi strani pa že spet bolj angažirano politično umetnost. Ni v bistvu tudi naključje, da ta, če se vrnem na Jasenovec, da se to pol v 60-ih, ko se začne prebujati tudi nacionalizem, pa mas pokoj na začetku 70-ih, da ta spomenik nekako postulira, intervenira v te debate. In to so, se mi zdi, kolegice iz VHV-ja, kolektiva tudi nekako v svoji razstavi skušale pokazati. Zdaj še kakšno vprašanje, kakšen komentar? Še enkrat čez vse fotke. Zadnja priložnost.